Ko je to opravljal še Kop Brežice, je država omejevala cene, dejavnost pa je izkazovala vsako leto večjo izgubo, ki jo je pokrival občinski proračun. Leta 2012 je začela veljati uredba, da mora biti v ceni storitev zaračunana omrežnina oziroma amortizacija infrastrukture. To je razlog za dražjo vodo in kanalščino, a so cene v Brežicah med nižjimi v regiji, pojasnuje direktor Aleksander Zupančič. Na področju, ki smo jih primerjali s sosednjima občina, smo povsod najcenejši, tako čiščenje odpadne vode, vodooskrba, komunalni odpadki, greznice. Med občani se govori, da je razlog za pritisk na komunalo v konkurenčnem boju raznih ponudnikov. Komunala namreč načrtuje širitev dejavnosti. Imamo želje po izvajanju vzdrževanja cest, javnih površin, zimske službe. To je taka bistvena seveda, pač uveljavitev na trgu stanovanj in dobro delo naprej, ohranjene v bistvu teh cen na tem nivoju, kot so zdaj, in se trudi, da ne bo treba cene povišvati. Številne akcije, usmerjene v obveščanje in osveščanje, so pripomogle, da več kot polovico odpadkov zberejo ločeno, kar pomeni manjši obseg odloženih odpadkov. S tem vplivajo na ceno storitve, je razložil vodja komunalne dejavnosti Darko Frlan. Vemo, da je Cerot lani za 69% dvignil cene, ima tudi že zahtevek pripravljen za novi dvig cen, tako da tam bo torej največji prihranek, bomo videli spet v tem segmentu zmanjšanja količin samo zaradi tega, da bomo čim manj odlagali in obdelavali pred odlaganjem. Izredno sejo občinskega sveta, ki bo v ponedeljek, v komunali sprejemajo kot priložnost za temeljito predstavitev svojih rezultatov in načrtov, pravi Zupančič.